Projekt, ki so ga začeli decembra lani in je podprt z državnimi in evropskimi sredstvi, je pomemben, saj je raven socialnega dialoga pri nas na dokaj nizki ravni. In naš namen je usposabljati naše članstvo in zaposlene, da bodo kompetentni na določenih področjih in da bodo seznanjeni. V sklopu projekta so preučili stanje socialnega dialoga ter zaposlovanja mladih in starejših na trgu dela. Analize so pokazale pomanjkanje usposobljenosti in znanja na različnih področjih, delovnopravne zakonodaje, varnosti pri delu, soupravljanje delavcev, kolektivno dogovarjanje. Delavci lahko, če poznajo svoje pravice, te uveljavljajo bodi si sami, bodi si prek sindikalnih zaupnikov. A njihov odnos do sindikatov je ta čas vse prej kot zaupljiv, pravi prvi mož Solidarnosti. Ker je tudi struktura sindikalizma v Sloveniji po mojem prepričanju čestali slabša, več ali manj ima delodajalec zelo velik vpliv na sindikate, nekateri sindikalisti so podaljšana roka kapitala. Z tega vidika bo moral v Sloveniji zmagati zdrav sindikalizem, dodaja. Vsekakor je treba izboljšati socialni dialog. Če ti na en način ne slediš željam in ne čutiš težave na terenu, enostavno potem si deklarativni pogajalec. Če se pa ti poglobiš v probleme malih ljudi in tudi te probleme na en način z svojim znanjem, z svojimi izkušnjami, na drugi strani razložiš in tudi trmasto in odločno ustrajaš, potem pride do kompromisov in dogovorov.